Spoštovana svetnica, spoštovani svetniki, jaz današnjo razpravo ocenjujem kot zelo nekonstruktivno. Predlog je po poslovniku dolžen predložiti župan. Na tem mestu se iskreno zahvaljujem mojim sodelavcem iz občinske uprave, vsem občankam, občanom, vsem, ki ste sodelovali pri pripravi tega zelo pomembnega strateškega dokumenta. Iz današnje razprave si ne morem narediti ocene, kaj naredite. Vsi zagovarjate vse investicije, ampak ste proti zadolževanju. Oprostite, to več ne vodi nikamor. In zelo pomemben podatek bom vam pa sedaj povedala. Zdi se mi, da se res ne zavedate, kako resne so zadeve in da že sami verjamete zavajajočim trditvam, ki jih širite. Zato vas še enkrat želim seznaniti z naslednjim. Sistem C je resno ogrožen projekt, za katerega v teh pogojih brez proračuna ni več mogoče prevzemati odgovornosti in biti podpisnih pogodb in dokumentov pod kazensko in materialno odgovornostjo. V občinski upravi se s tem projektom ukvarja 5 ljudi, plus vodja projekta, ki je še vse bolj v neugodnem položaju, ker je njegova osebna odgovornost, tako pravna, finančna, vsebinska, vsekakor največja. Zelo močno se trudimo delati v skladu z zakonodajo, vendar razna podtikanja, grožnje, žaljive obtožbe in politični pritiski, da delam mimo zakona, mimo ustave, po domače, so se v zadnjem času stopnjevali do te mere, da ne morem več in tudi ne želim prevzemati kazenske in materialne odgovornosti za odločitve povezane s tem projektom. In ne morem več delati pod temi pogoji naprej. Člani politične oblasti se mi smejite in me celo obtožujete, da sem vzela projekt sistema C za talec proračuna, da govorim neresnice, da ne želim izplačevati podizvajalcev, ker to gre brez proračuna. In vsi vi bi na mojem mestu to storili mimo ustave, mimo zakona, čeprav ustava in zakon govorita drugače. Pošiljata mi pravna mnenja z najvišjih mest, ki prav tako potrjujejo, da zakon in ustava prepovedujeta plačevanje, dokler ni proračuna, ampak naj to vseeno storim, ker je mnenje Ministrstva za finance, ne glede na ustavo, ne glede na zakon, pa bi mi vseeno to storili. Saj razumem, da politika prenese vse, vendar verjeli ali ne. Če bi tako delali z evropskim denarjem in ko iz Evrope pridejo gledati pravilnost postopkov, ne bo dovolj vaša beseda, niti mnenje Ministrstva za finance, niti mnenje ne vem koga, ko bo treba vrniti milijone, oziroma takrat, ko se bo kontroliralo, če so bila izplačila izvedena v skladu z zakonom in ustavo. Predvsem nesprejemljivo pa se mi zdi, da dobivam pritiske in očitke v tem smislu, da niso izbrani pravi izvajalci. Čeprav s tem nimam čisto nič. Še manj sprejemljivo pa je, ko se v teh zgodbah
pojavljajo imena iz politike, politika pa si po drugi strani zelo prizadeva, da bi delali naprej mimo ustave pa zakona. To presega vse meje. Jaz ne želim biti tarča tovrstnih iger in navez, še manj pa, da se blatijo vsi tisti, ki so pošteno pomarljivo delali na projekte. Zato sem tudi sprožila ustrezne korake za zaščito pri ustreznih organih. In zato, ker ne morem delati na ta način, ne bom več ovira. Kot sem ministru Žerjavu napovedala pred mesecem dni, oziroma Židanu se opravičujem, od danes naprej odstopam kot koordinatorica projekta Sistema C in občina Ljutomer ni več nosilna občina tega 50-milijonskega projekta. O tem bom obvestila ministra in svet županov občin sofinancerk, da čim prej prevzamejo delo in odgovornost tisti, ki imajo proračun in lahko zakonito peljejo zadeve naprej, ali morda tisti, ki bi na mojem mestu to že vse lepo po domače naredili. Sedaj lahko. S tem jaz zaključujem, ne glede na to, kako boste sprejeli proračun, spoštovana svetnica, svetniki, vi ste odločevalci, vi ste organ odločanja, mi smo svoje delo upravili, mi smo se uskladili z našimi občankami in občani glede predloga proračuna, z vsemi proračunskimi uporabniki, imeli smo 23 sestankov, ne vem, koliko jih pričakujete, lahko še jih je 40, jaz se tega več ne grem. Jaz sem do zdaj izjave podpisovala pod kazensko in materialno odgovornostjo in verjamem, če bi jih vi mogli pod kazensko in materialno odgovornostjo, potem bi ravnali drugače.